Hej, tokrat smo na lovu za vejami in sicer bomo v teh decembrskih časih naredili eno tako lušno smrekco za na steno. Kako to zgleda? Pridite pogledat. Ko v gozdu vidiš fotko, a vidiš? A vidiš, da je fotka kolega? Danes bomo iskali iz drevesa, ki padajo palce, bomo iskali palce, zato da jih bomo uporabili za smrekico. In jo na to okrasili. Pa kar začnimo, pojmo! Mi smo se odpravili v gostu zato, ker je to ena dogodivščina na našem adventnem koledarju oziroma v naši adventni hišici in fanta v naravi res uživata. Tako da to je ena izmed aktivnosti, ki jo priporočam tudi za vaše otroke in za vaše vnuke. Mi smo nabrali kar nekaj vej in bomo videli, mogoče bomo pa naredili več smrečic. Ampak fajn je pa imeti čim več materijala, da pač, če kakšna veja ni primerna, da uporabite drugo. Najdaljšo palico damo na najnižjo pozicijo, potem damo malo krajšo, jih postavljam, potem jih bom pa povezala z jutino vrvico. Smrečica je narejena, zdaj pa vse, kar je potrebno je, da jo obesimo na steno in pa okrasimo z našimi najljubšimi okraski. Kaj pa vi? Imate raje domače iz naravnih materialov narejene okraske ali jih raje kupite? Dajte mi napisati spodaj. Mi se pa gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!